Plutova je članica kar 3 gasilskih društev in tudi njena celotna družina je vpletena v gasilstvo. Tudi vsi okoli mene so povezani s tem in se nekako zavedam posledic, ki jih prinese to plemenito delo. Nažalost tudi nesreč, ki se pripetujejo, zato sem se odločila, da denar poklonim gasilcem, ki so bili poškodovani v intervencijah. V Beli krajini na srečo ne beležijo takšnih primerov, pa tudi v celotni Sloveniji jih ni veliko. Moram reči hvala Bogu, da je tega izredno malo, pa vendarle mislim, da glede na število intervencij, ki jih imamo v državi, glede na število sodelujočih na teh intervencijah, seveda kljub njihovi strokovni usposobljenosti, je velika verjetnost, da se kaj tudi zgodi. Zato smo gasilci hvaležni kraljici Metliške Črnine, da se je odločila pripraviti dobrodelni koncert in izkupiček darovati ustanovi Metoda Rotarja, pravi cerkvenik. Koncerta so se udeležile tudi vse dosedanje kraljice Metliške Črnine, razen ene. Na pobudo Katarine Plut pa so jim ob 10-letnici projekta Kraljica Metliške Črnine podelili spominske lente. Vsaka kraljica vsako leto na novo je kar uspešna. Ne vem, kot da če doseči še več in še več in naredi še boljšo promocijo Bele krajine in pa vinogradnikov. Katarina Plut, ki bo maja na Vinski Vigredi krono predala svoji naslednici, pravi, da je s ponosom promovirala belokranjska vina in kulinariko. Veliko novega sem se naučila, spoznala veliko novih ljudi, prijateljev, prijateljc. In mislim, da je to taka ena zelo dobra izkušnja, ki mi bo zavedno ostala v spominu. Res pa je, da kandidatk za kraljico Metliške Črnine ni veliko. Po moje se kraljice ne poznajo projekta. Mislijo si, da je pač to vedno nastop v javnosti, ta komunikacija, da se morajo izpostavljati in marsikateri kraljici problem oziroma marsikateri mladi punci, ki še nima s tem izkušnje. Razpis za 11. kraljico bo kmalu objavljen. Organizatorji, ki se že ozirajo po Beli krajini in iščejo kandidatke, pa upajo, da bo letos prijav več.